okviru projektnih dni na ekonomski šoli Novo mesto smo se letos odločili, da odpeljamo skupino 30 dijakov na ogled vojašnice Novo mesto, da dijaki med drugim spoznajo tudi malo življenje vojaka. Ugotavljajo, da morajo biti vojaki kar dobro fizično sposobni najrazličnejših teh aktivnosti, prav tako pa morajo imeti res najrazličnejše veščine. Gremo! Pazi! Čas! Najmo red, pot je dolga! Delaš! Kar se tiče teh, ekonomska šola se je dobro odrezila, mislil sem, da bo slabše. Čeprav je bilo vmes, dostkrat tega ne bom, onga ne bom, ampak so se vsi potrudili maksimalno. So res pozitivno presenetili. Ajde, se štam gumo! Prilivo! Ni bilo težko. Kaj, super je bilo. Ja se čaka, mrtvo sta! Ajde! Meni je bilo, mislim, kar malo kar uživam. Je malo težko, ampak se da navadno. Gremo! Najtežje definitivno za mene osebno trebušnjaki pa sklence. Vajčen meter, ajde! Dobro! 8, 9, 10, gremo po sej štiri! Vojaki so me spodbojali in sem tudi prišla do konca. Dijaki so bili na začetku malo utrujeni po tej bojni telovadbi, ampak sile zadovoljni, ko so se malo vozili z vojaškimi vozili. Poleg tega so bili navdušeni nad preživetjem v naravi in pa pri rokovanju z orožjem. Vračamo nazaj v šolo z lepimi vtisi in verjetno marsikdo izmed današnjih opiskovalcev, današnjih dijakov se bo čez nekaj let vrnil v to vojašnico in verjetno postal tudi poklicni vojak.